gle, karamba, ja vas poznam, ampak ja sem tu, vi ste pa tam. Rad bi počival, pa danes ne bom, čas je za taga, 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 dom. DJ Speedy in Kaktus Top 8! Kaktus Top 8! Pa smo zopet tukaj dala studio, karamba, a mi ga se pravko pozdravili za konec. Lepo vas je zopet videti. Mene vidite, jaz vas vidim, vam pomaham lepo karamba, dela lepo dopoldne. Daj v soboto ali pa v nedeljo ali pa v četrtek ali pa torek popoldne, kdaj pač gledate karamba. Ok, tak. Danes bomo hitro začeli, zato da bomo prej končali. In sicer bo najprej na vrsti naša Vita in njena pesem Ko-ko-ko-kokice. In gremo vsi tisti, ki imate radi, oni stiropor za jest, karamba. Kokice naša Vita, tak z mano pa že današnji gost, prvi gost, potem še imamo eno gostjo, karamba, in sicer Zoran de la Cilenšek, karamba. Amigo. Zdravo. Tak, kako imaš ti močno roko? Ja, Speedy, se te bojim. Ti mene se bojiš? Ja, seveda. Da, ja, veš da, karamba. Prvo bi pozdravil vse tvoje gledalce in pa seveda tebe. Pa gledalke. In gledalke, seveda. Ker mi moja babica, veš kak? Jih lahko dobiš, karamba. Zato še enkrat, vse gledalce in gledalke. Tak, ja.
dela gledališče Karamba, dela Kaktus Top 8. Res je. Tak, Zoran, oprosti, mi smo tebe, on je že zanič enkrat tu bil, veš? Pa je pol oni film crknu, Karamba, ali kak je že bilo nekaj takega? Zgubil se je v glavnem. Ja, nekam je šel. V glavnem, da smo zdaj najdli. No, on je zdaj opet prišel, Karamba. Welcome ja. In our studio, Karamba. Čez Trojane, direkt v Celje. Čez Trojane? K tebi, ja, seveda. Med Štajerce zbrane, ja, in Karamba. Še krofe imajo dobre gore. Ja, pa v futbalu smo najboljši. Cele, pa Maribor. V nogometu, ja, ampak sem pa slišal, da je rokomet zgubil dekleta z Litijo. Po enkrat, en teden enkrat to nič. Ja, ti si Litija. Dost, ja, se vidim. Ja, to se zelo pohvali, da on Karamba. Ak je važno, da je Amarela Karamba. Okej. Okay. Dobro, mi bomo danes videli dva tvoja spota. Zdaj, veš, kaj, edino to povej, kaj si zdaj delal na zadnje, čist na zadnje, kaj si delal? Na zadnje sem danes bil v službi s svojim varovancem, sem osebni asistent in smo imeli eno lepo energetsko delavnico. Drugače pa sem bil v nedeljo v Celju na dobrodelnem koncertu, ki je bil zelo videli, ja. Uspešen. Ja, ja, ba je, ja. Na špici, ne? Na celjski špici. Pri Dušanu, Karamba. Dušan, Karamba. Jaz nisem mogel, ker sem bil na festival, veš. Drugače, no, mene... jaz sem pa prišel in zelo rad pridem na take dogodke, ki s tem lahko pomagamo ljudem, ki potrebujejo pomoč. Ja, ja, se to mi dostkrat delamo. Uf, Karamba, no problemo. Kar naprej, ne? Ja, ja. Tako da tisti, ko šimfate, tako, ko mi to delamo, ne? Adios, amigos, Karamba. Ne? Veš, po naše. Pravilno. Doink. Pravilno, Slavko. No problemo. Tak, nič, gremo zdaj mi na tvoj prvi spot. Boš tistega najnovejšega ali onega malo prejšnjega? Jaz bi kar tega najnovejšega. Najnovejšega? Ja. To je v moji babici? To je Zlata mama, seveda tvoja babica za mojo mamo in za vse mamice. Ok, pa gremo gledat, Karamba. Danes sem pel ti bom pesem, o prazniku tvojem bom resen. Se spomnim, kot mulc mal poreden sem bil, ti spretno rešila s vsak moj izil. Vedno si o meni bila, nikdar vame podvomila. Veš, jaz sem ponosen, da sem tvoj sin, bodi zdrava, le to si želim. Zaplešiva topolko juhej, v življenje veselo naprej. Vsi smo tukaj s teboj, ker imamo radi našo zlato mamo. Zaplešiva topolko nocoj, veselimo se danes s teboj. Naj sreče kolo vrti se močno, draga mama, mama, mama. V življenju ti bo lepo. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Naj sviče kolo, vrti se močno, draga. O prazniku tvojem bom resen. Jaz sem ponosen, da sem tvoj sin. Bodi zdrava, le to si želim. Zaplešiva topolko juhej, v življenje veselo naprej. Vsi smo tukaj s teboj, ker imamo radi našo zlato mamo. Zaplešiva topolko nocoj, veselimo se danes s teboj. Naj sviče kolo, vrti se močno, draga mama, mama, mama. Naj v življenju ti bo lepo, mama, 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 mama. Mama, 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 mama.
močno, draga mama, mama, mama. Naj v življenju ti bo, v življenju ti bo, na življenju ti bo lepo. Pop, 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 pop. To je ona trobenta, velika, ne? Ja, bariton. Bariton, ja. Kaj je pa zaigral, ne ga omenam, Jože Sadek, ki igra tudi pr... Ja, Sadek, ja, karamba. Ja, ja, ja. Poznal mi to vse. On mi je odigral bariton in pa harmoniko. Kje ste pa snemali to? Snemali smo pr Božidarju Wolf and the Wolfu v studiju. Naj povem, da je ta pesem tudi neko sodelovanje po 30 letih okay. z njim in mislim, da bo pesem povedala svoje, da je za širok krog poslušalcev in tudi jaz sem šel mal v druge vode, v vse te narodne. Vse naši odadaj imamo mi polka pa roher, pa vse imamo. Ja, jaz pa to usklajujem s svojimi leti. Ne? Počasi gremo tudi okay. na to glasbo. Drugače, video ste pa snemali kje? Video spot sem pa snemal na Čijovu, to je otok, ki je povezan z mostom v Trogirju. Mm-hmm. In Dalmacija je zelo lepa in sem rekel za prvomajske praznike, da gremo mal na morje in smo zdraven še naredili. Mamo vzeli zdraven. Mama je koliko stara, koliko je ona stara? Ja, mama je pa stara 89 let. Karamba, mučača! Ja, sem zelo ponosen na njo. Že, da je šla na tako dolgo pot z mano, ja, pleše, je tam, res, ja, mislim, da je enkratna in naj povem, mama, rad te imam. Ta, no, so leto, lepo, kaj, babica, jaz imam tebe tudi rad, veš, karamba. Moja babica, jaz nimam mame, veš, kaj mene so našli pod kaktusom, v mokri plenici, pa flašo dela kaktusov soksno, jaz imam v roki, pa ne vejo, kde je mama, moja mama. Babica pa je toliko stara, da no meni ne ve, koliko je stara. Pri nas se nič ne ve, karamba. Ja, no, pri nas vemo, ne, da je mama v teh letih, zato sem že več kot pol življenja tudi z njo, ne, in to vem, da res je enkratna. Yes, tak. Ok, gremo eno dat na lestvico. Gremo eno rokersko, zdaj na to dat. Kaj te češ, tak pač je. Gremo vsi v Makole in naša Tisa in mali rockeri iz Slovenske Bistrice. Gremo 3, 4, 8, zdaj. Dogaja danes
Karamba, muchacho, si videl ti to, ha? Ja. Prej pop, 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 da pa... Vidim, da si pravi roker. Ja, mi delamo vse. Mi delamo vse, karamba. Mislim, mi... Vse stranski. Moj bratranec, Meksikano. Veš. Moj bratranec, ja. Ja. Karamba. Tak, zdaj pa gremam jaz še, on je tvoj drugi pogledat. Tiste pa je, on od nekih pismih, ali kaj, ja. Ko ti pišeš, karamba. To je pa pesem Pisma mojega monarja, to je on po mailu piše? Ja, po mailu sem jo dobil, ampak napisal jo je pa znani slovenski igralec Roman Končar. O, prijatelj, moj ja, karamba. In sem mu zelo hvaležen, ta pesem je tudi prevedena v hrvaščino in mislim, da bo zdele pravi čas pred poletjem, da jo bo vsak presluhnil in pa tudi pogledal ta lep video spot, ki je bil pa posnet, naj povem, ravno takrat v Novem gradu, ko se je snemala oddaja Skrito v raju. Novi gradu? Ja, karamba. V Pineti. In smo tudi delili stavbo skupaj, nisem jo jaz to oddajo nič, ampak smo ravno si v tistem času... Si zrihtal, da so ti odstopili malo? Ne, mi smo bili tam na letovanju, ker so oni tudi spali v tem invalidnem domu tam in mi je res prav lepo v spominu, kako so te igralci takrat snemali to res dobro vdajo in sem zelo ponosen, da sem tudi jaz tam posnel dva videospota. No, super. Tak, gremo gledat. Moj adios amigos, karamba, bomo že potem. Plonk listkov ne rabiš, a ne? Ne, ne. No, pisma njegovega mornarja, karamba. Gremo gledat, karamba. Tebi in jih pesem srčno peta. Kamo ploven ti si v meni, kakor angel, ki me čuva. Si to lažba duše moje, kada pride huda ura. Si to lažba duše moje, kada pride huda. Tvojo. Naj se zveže za vse čase, moja duša z dušo tvojo. S to ljubezno vročo pesmi tej ti dam, ljuba to je največ, kar imam. V njej srce se pogovarja s srcem tvojim, mila daj prisluhni nota mojim. S to ljubezno vročo pesmi tej ljuba to je največ, kar imam. V njej srce se pogovarja srcem tvojim. Mila, daj prisluhni nota mojim. V njej srce se pogovarja srcem tvojim. Mila, daj prisluhni
Dalmacijo s karamba. Ha? Ja, zelo je lepa. Ti... Lepa je Slovenija, ampak tudi Dalmacija je... Ti delaš nekaj s klapami, ne? Ja, ravno kar pripravljam eno novo pesem. Se moram pohvaliti, ta ekipa, ki dela z mano, je pisala za Oliverja Dragojeviča in zdaj dela tudi za Džibonija velik. Mislim, da bom kos svoji nalogi in da bom to dobro odpel. Ravno jutri, verjetno pri Dušanu Zoretu, ki ga verjetno tudi vsi poznajo, Duško, je ja. Eden zelo dober Dušan živel. Jaz se kar hvalim, studio, mislim, Napoleon, da bo, a ne? Mislim, da bo pesem res dobra. No, no boš pesem pokazati, na se odadajo. Z veseljem. In naj povem še to, da 19., 20. in 21. julija nastopam na Korčuli na festivalu Marko Polo. Aha, Marko Polo. Sem drugič to v svoji karieri pred 2 leti in so me zdaj tudi povabili. No, to pesem, ki pa delam zdaj, to novo dalmatinsko, ki bom tudi delal s klapo, jo pa pripravljam za festival Opuzen in mislim, da bo vse v redu in... Dobro je ti, dobro, da EPP tvoj skrbiš, karamba. No problema, se moja babica tudi, veš, pa dedek Rodriguez, on pa ima avione prek. Ja, a veš, karamba. Jaz nimam takih, jaz moram to kar sam narediti, ne? Ja, ja, seveda, ja. No problema. Tak, zdaj bomo mi, Zoran, ti se mora posloviti, veš, ker ona, naša deklica Gloria, že čaka tam pri vratih. Z veseljem mi dam, svoje mesto. Ko boš ti tak spet daleč, potem zopet priješ k nam noter, karamba. Moj bratranec ti bo pa napisal pesaj, mi je rekel. Hvala ti. Bom rekel, ja. In ga držim za besedo. Aj prav. Vsem tvojim gledalkam in gledalcem pa želim lep dan. In čim več tvojih lepih oddaj, seveda. Super, da bomo mi dali kar eno gor, da se ona dva menjata na stolu, veš. In sicer bomo pogledali, ktera je zdaj. Samo malo, da vidim. Mažoretke moja family, to pa poje Zoja. Ena deklica, ki je zdaj že malo večeša, ampak ona je pobrala nagrad na festivalih, koliko hočeš, karamba, tak da. Ja, čestitke. Gremo Zoja in mažoretke moja family, čekde, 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 yeah! Ja,
Je, Mažoretka je moja familija in naša Zoja. Z mano pa ni Zoja, ampak Gloria. Karamba, Petka. Tak. Ona je zelo močna, ker ona smučanje trenira, karamba. Zdaj zadnje čase pa še kitaro trenira, ne? Ja. Kje ima žul? Tukaj na prstu, imam dva. Tak je pridna, da ima dva žula ima na prstu, karamba, od treniranja kitare, ne? Ja. Kak ti pa gre že? V redu, par akordov, že znam. Par akordov znaš? Ja. Kaj ti jaz dam taj kitaro, boš probala? Lahko. Na, izvoli. Tak. Hvala. Zdaj pa primi D-dur. D. D. To mi jaz se očima malo več, tak. Po Meksiku. Lahko ti A. D. Pa lahko tudi A, vse blizu. A, B, C, Č, D, A. E-mol, A-mol, karamba. E-mol je pa eno više. To pa je E-mol, ja. Moja kitaro se je malo raz, tako veš, vse veš. Malo. Dobro, daj mi je nazaj. Gloria je pokazala, da zna, da trenira, ne. Drugače pa imamo mi tudi neke vesti nove, ne. Pa tu se neke sveti na novo, ne. Pa najboljše, da ti kar sama poveš, odkot se je to pojavilo zdaj naenkrat. Bili smo v Beogradu na festivalu Angel Voice. Bravo. Od Spidija Brotranec, Slavc Kovačič, mi je napisal pesem Alfa Gral in za njo sem zmagala z tem pokalom. Yes! Za najboljši od pet svetovni hit sem pa dobila drugo mesto in bilo je zelo fajn, spoznala sem veliko prijateljev in fajn smo se imeli, pa imeli smo gala večer in je bila taka res dobra torta. Ja. Ko je ena gospa spekla. To je bil tvoj drugi festival letos že, ne? Drugi, tretji in tam. Tretji je zdaj, ne, v nedeljo, ne? Ja. Hm? Zdaj, ko vi to gledate, smo mi na festivalu, kje že je v... Zagrebu. Zagrebu. Ja. Hrvačka, karamba. In tam bo naša Gloria predstavila svojo pesem, Alfa Gral, ne? In veš kaj, zdaj pa mi še nismo spota naredili, poleg tega se to ne sme zdaj še vrteti, ker se gre na festivale, na razpise pa tak naprej. Imamo pa en posnetek, ko smučarji, rockerji pojejo na terenu, ne? Hm? Ja. Tisto je ful dobro, karamba, na terenu, z smučkami, Gloria pa poje. Pa če lahko malo to damo, ne celo, veš, tak do polovičke, karamba. Tisto, ko je smučanje, rocker. Akcija. Na smih, tako, ajde, rockerji. Ja, ja sem Gloria, iz Celja sem doma, za smučanje divje, srce mi igra. Polne vitrine, vse se lesketa, medalje pokali, a vse od smučanja. Ne glej stran. Zdaj hočem tudi v glasbeni svet, ja, jaz hočem uspet. Kaj objemu občutkov prelepih san. Brez odvečnih besed, najstreli me in vrže v zrak, odloži tja visoko v oblak, to je tisti pravi korak. In tako, to ne bo, ne, karamba, tako gre potem dalje, pol se začne kome, ne? Ja, pa RFM, pa še... Ja, ne smemo zdaj preveč vrteti to, da ne bo kdo kaj rekel, karamba. Ker gremo zdaj na oni veliki festival Fence, ne? Ja. Ne, in tam so zelo strogi, kar se tega tiče. Lahko imaš v pesem, lahko imaš na Hrvačkem, lahko imaš v Rusiji, lahko imaš v Ameriki. Samo v Sloveniji ne smeš imeti dokler ni festival mimo, ne? Ne? Ja. Ja. Ok. Gloria bo tudi snemala spot, zdaj v kratkem z mojim bratrancem. Ampak vreme je zafrkava dela non-stop nekaj karamba z temi, kako se že reče? Totimi vremenskimi. Totimi vremenskimi pogoji, čudnimi karamba, ne? Ja, mi se glih o tem smo imeli danes pri slovenščini kako naloga. A res? Uh-huh. Da je to čudno? Ja. Ja, se je res čudno. No, smo imeli neko vremensko karto, pa... Ker veš, kaj moja babica... Ne vem, kak je držala. Veš, kaj moja babica rekla? Ka? Da vreme delajo. Koga pa delajo? Karamba, ne vem. Ne vem. Tako je zdaj bilo tam v Dubaju, ko so neko vreme delali, pa so se zmotli, ba je.
Ne vem, ja to mi dva to ne vema. No. Boj že povedali, karamba. No problem. Gremo za eno, tvoj spot gremo, ono, ko imaš že narejenega spota, pridi z vrtnico, ne, te od lani, ne? Aha. Ko je tudi bila nagrada, ne? Ne, nagrada je bila za Rolling in the Deep od Adele za najbolj ja, Rolling in the Deep, svetovni točno. Hit. Ok, no problem. Glavno, gremo si še pogledati tvojo vrtnico, da vidim jaz, kako to že je. Preko. Primi me za roko. Kaj, to je ljubček tvoj bil? Ne. Igralec? Ja, 20 minut resno se spoznala. A ja, 20 minut resno. Aha, to se nož tako hitro zalubi, dela srčke, karamba. Veš kaj, prej, ko smo gledali, onda smučarje tvoje, rokerje, ja. Karamba, se je zadi slišala. Kdo se je zadi slišal? Moja trenerka, ko nas je snimala. Klaudija, ne? Ja. Ona, ko je že bila tu, dela studio, ko je taka faca, karamba. Klaudija, hello. Tak, kaj pa imate zdaj, ko ni sneg, kaj pa zdaj delate? Zdaj imamo pa suhe treninge. Suhe? Ja, pa rolamo, tečemo, a ja, tak, skačemo. Za noge isto, tak tisto. Aha, za rumen, karamba. Ok, lahko še mi en posnetek tvoj vidimo od smučanja? Lahko, ja. Ko se ti tako peleš, ko ona za tabo se vozila z onim GoPro, ali kaj že imela na glavi? GoPro. Ne vem, ali je imela na glavi, ali je imela v rokah. V roki, viš, da je imela v roki? Ja. Daj, stricer, teta režiser, Laura, lahko pokažeš to, ko se ona pelje, ne moreš pokazati? Te pa gremo še en spot prej, čakaj, da vidimo 3, 4, 8, bomo dali. Moja žena bo pevka in našega Leota, ki ima pauzo, on trenira kitaro letos, veš? Je rekel, da celo leto bo samo kitaro treniral, potem pa bo zopet pet začel. Ka, eno leto je bil po vseh festivalih okrog karamba, pa se mu je malo gor postavilo, se reče, veš. Tak, ok, gremo. Leo in moja žena bo pevka. Hm.
to kitaro mojo je razbila. Krkao sem preglasno, tam spuštaj, ker vas v glas sem imel. Vem, za takšno zvezo ni zdravila. Pozabi mu pretim bez očetke, da sem bo koles. Smo nikoli nekaj drugi še živali. Naše večne punkti kuhati ni čisto brez posluha, da bo plesala in pela kot moštila. Moja žena bo pevka, imela bo vabe. Nastala bo popevka, čisto novi den. Moja žena bo pevka, jaz pa njen mačkon. Važna ni lepota, ampak tudi sebina. Tam če bom kot jemo, a da Bog ne daj, ne bom copata. Naj bo Vita, Sandra, Eva ali Alina. Pozorim bom pred in bez očitke, da sem bo koles. Sloni, konji, nekaj drugi še živali. Našo takšno bom, ki kuka, ki ni čisto brez posluka, da bo pisala in pela, ko bom špila. Pravi rom pom pom, karamba in naš Leo. Zdaj, veš kaj, moram te še vprašati. Si videla, on kitaro igra, tu še ni znal igrati, ne? On samo tak dela. Zdaj pa že zna igrati, ker mi je enkrat en posnetek poslal, pa nastopa pred Mučos Amigos otrokos, pa špila moja žena bo pevka, pa tak naprej. Ti si tudi dobila, kje si dobila kitaro? V Varaždinu. V Varaždinu za najboljšo. Za najboljšo interpretacijo. Interpretacijo, ja, tak. In zdaj ona že pridno vadic, smo že prepovedali, da ima žule, ne? Ja. Žuli. Drugače pa, takrat da hotel povedati, a ja to sem te htel vprašati, na koliko festivalov si že zdaj sprejeta? Na pet. So poslali to, Alfa Gral? Ja. Na pet že, ne? Ja. To prvi je zdaj v nedeljo, ne? Ja. Prvi nedeljo, Zagreb? Ja. Potem so razpevane pahulice Bosna? Ne, pol je Koper, Fans festival Koper, si že dobila čestitko, ne? Od Fensa. Ja. Potem je Ohrid? Ohridski biseri. Makedonata? Makedonija. Veš, tam bomo, jaz grem zdrave, tam bomo po makedonsko govorili, Makedonata, hmtata, rečeš, samo pa vse oni zastopijo, veš? Pa pa lahko ene prijatelje povabimo, ko so iz Makedonije, sem jim lani na poroki pela. Na poroki si jim pela? Ja. V Makedoniji? Ja. Karamba! Sem me prosil. Ja, ja? Ja. Kaka frajerka, karamba, to pa še jaz nisem. Super. No, pol pa smo še rekli, razpevane pahulice Bosna. Ja. Je naslednji, ne? Pa še en, jaz samo se zdaj ne spomnim. Vem, da je petih, ja? Da si že na pet. To boš delala letos, karamba, to ne bo kar tak šlo. Vse, če se v življenju ne dogaja nič, je dolgočasno. Dolgčas, ne? Ja. Ja, kaj pa boš delal? Zato še imaš te suhe treninge, da smučanje pa vse. Ja. Karamba. Kaj pa boš tam na kauču sedel cel dan? Bez veze, ne? Brez veze. Bez veze. Ti si tako moj bratranec. Jaz pa rajši počivam malo, veš? Pa imate tekmo, kdo dlje spi?
Ja to imam jaz tekmovanje, se veš, če nastopamo mi, ne? Ja. Takrat imamo tekmovanje v počivanju, pa imeli smo za veliko noc imeli ječka bowling, ne? Ja, tisto je bilo fajn. Potem v jeseni imamo tisto, kak se že reče, kostanjev piknik, pa lupljenje slovenskih kaktusov. Ta ramba, to če ti nisi videla, ne? Ne, to še nisem. To ti moram še jaz enkrat pokazati, se bomo imeli. Pa potem imamo za Martinovo malo prelaganje kaktusovega soka s slamicami iz flaše, kozarce noter, karamba, pa tekmujemo. Pa še več takih, pa še tombolo imamo, karamba, tudi. To bi še vse videla, veš? Pa se imate fajn. Ti si še bolj nova dela, naša pevska četica. Ja, ampak si dobro zaštartala, veš? Še sem zelo vesela da te in hvaležna, da me je tvoj bratranec vzel v četico. Ja, se bo, veš kak je fajn. Vem, ja. Imajo vsi radi, pa vsi navijajo en za drugega, pa tak, nič ni ono, falšija, pa tako, karamba, ne? Ja, ker vsi dobivajo na grade. Sem se jim pa še jaz malo pridružila. Pa tak, da se dobre energije se, babica me zopet kliče, babica nehaj, karamba. Babica nehaj. Vidiš? Aha, je že nehala, vidiš? Kako ono mene sliši, viš to je energijos, ko gre po zraku de la Meksiko. To de pa je familijos. Hitra pošta. To je hitra pošta, ja. Ja. Bolj hitro, ko golob ali pa oni. Kaj sem kjeri že. Ok, gremo še mi eno pesem zavrteti. Bomo kar od Eve dali muziko, vidim, da je tu. Potem pa bomo verjetno tako že odadajo zaključili, ker je že toliko ura, da ne bo čas crknu, ne? Karamba, še mi dva kaj povema prej? Lahko, ja. Daj povej nekaj. Ja sem Gloria, iz Celja sem doma. Pozdravljam vse, ki me poznate. In ki me poslušate in moje sošolce in sošolke iz 5. A in B v osnovni šoli Frana Roša in mojo družino. Karamba. Še posebej pa najboljša prijateljica. Super. Pa Klaudijo še posebej. Tudi lahko Klaudijo. Klaudijo. Karamba. Mu to dobro. Ok, tak pa gremo še mi muzika za konec, pa potem adios amigos do naslednjič. Karamba. Let's do it.
Glej, glej, karamba, jaz vas poznam, ampak jaz sem tu, vi ste pa tam. Rad bi počival, pa danes ne bom, čas je za taga, taga, taga dom. DJ Spiri in Kaktus Top Ošer!